Lepo pozdravljeni, hvala lepa za udeležbo. V Slovenski demokratski stranki se včeraj namerno nismo odzvali na razsodbo arbitražnega sodišča, kjer je zadeva kompleksna in smo presodili, da ni smiselno skakati na prvo žogo in reagirati takoj, ampak je potrebno to kompleksno zadevo proučiti. S tem namenom se je včeraj sestal naš izvršilni odbor, proučil vse tisto, kar je bilo pač možno v tem času. Se je vrnil mal tudi v čas kampanje, ko smo nasprotovali arbitražnemu sporazumu, primerjal naša stališča s stališči zagovornikov in skušal včerajšnji rezultat arbitraže oceniti v smislu primerjave z stanjem na 25.6.1991 in hkrati smo skušali primerjati ta rezultat tudi glede na obljube obeh strani, ki sta se politično spopadle ali pa ki smo se politično spopadle takrat, ko so slovenski volivke in volivci na referendumu odločali o tem, ali se arbitražni sporazum potrdi ali ne. Z tega vidika je naše stališče naslednje. Zdaj, včerajšnja odločitev arbitraže o meji med Slovenijo in Hrvaško na kopnem in na morju ima tri vidike. Pravnega, političnega in stvarnega. Zdaj, pravni vidik je nesporno dejstvo, da ta rezultat Slovenijo pravno veže. Ta rezultat Slovenijo mednarodno pravno veže. Ne glede na to, kakšno je bilo naše ali pa kakršnokoli stališče takrat, ko smo podpirali ali nasprotovali arbitražnemu sporazumu, ko je bil na referendum. Slovenija je ne samo z odločitvijo vlade ali parlamenta, ampak celo z referendumsko večino, sicer pičlo, ampak vendarle pristala na to arbitražo. In rezultat včerajšnje arbitraže je v skladu z tem, kar piše v arbitražnem sporazumu in na kar smo mi takrat, ko je potekala kampanja, opozarjali. Ni pa ta rezultat v skladu z razlago arbitražnega sporazuma, ki so jo podajali zagovorniki tega arbitražnega sporazuma. Mi smo opozarjali, da bo rezultat takšen, kot je, oni so pa trdili, da takšnega rezultata ne more biti. Zato, da bo ta slika bolj jasna, bomo kasneje pokazali tudi ključne zemljevide, ki smo jih mi zagovarjali in ki so jih zagovarjali podporniki tega sporazuma. Zdaj, politični vidik, ki je tukaj pomemben, je ta, da je tudi tista stran, ki je Slovenke in Slovence prepričevala, da je potrebno podprti arbitražni sporazum, zagotavljala, da ta sporazum, da na podlagi tega sporazuma arbitraža nima druge možnosti, kot da določi teritorialni stik slovenskih teritorialnih voda z mednarodnimi vodami. Se pravi, tudi tisti, ki so glasovali za arbitražni sporazum, so glasovali pod vtisom te razlage, ki je bila razširjena in ki je preko posebnega časopisa prišla v vsa gospodinstva z narisanimi zemljevidi. Zdaj, to je politični vidik. Zdaj, da je bilo razumevanje tudi zagovornikov tega arbitražnega sporazuma v Sloveniji takšno, kot sem ga zdaj navedel, je dokaz tudi sklep, ki je bil skoraj soglasno sprejet v Državnem zboru leta 2013. Tam piše, da Slovenija razume nalogo arbitrov, ko bodo določali mejo med Slovenijo in Hrvaško, samo v tem smislu, da določijo ozemeljski stik z mednarodnimi vodami in zagotovijo Sloveniji pravice, kakršne je imela 25.6.1991. 25.6.1991 je Slovenija nadzorovala celoten Piranski zaliv in imela neoviran dostop v mednarodne vode. Ker notranje jugoslovanske vode niso bile deljene, Slovenija imela
neoviran dostop, brez kakršnih koli omejitev v mednarodne vode. Oziroma ladje, ki so plule iz slovenskih pristanišč, so imele te pravice in tudi vse druge pravice je Slovenija imela. To je politični vidik. Stvarni vidik te razsodbe, ki je praktično najpomembnejši, pa je naslednji. Zdaj, če za pravni vidik velja, da Slovenijo ta arbitraža pravno veže in da jo pravno veže samo, kolikor veže to tudi Republiko Hrvaško. Sicer je stvar nesmiselna in se o tem možno med strokovnjaki, pravniki in politiki pogovarjati in pregovarjati, ne, pa ko gre za stvarni vidik, obstaja neizpodbitno dejstvo, da te razsodbe enostransko ni možno uresničiti. Oziroma, če bo Slovenija enostransko zdaj sprejela zakonodajo, na podlagi katere bo tisto, kar je bilo Sloveniji prisojeno, vključilo v naš pravni red, tisto, kar pa ni bilo prisojeno, pa kar mi mislimo, da je slovensko in je bilo slovensko na dan razmejitve 25.6.1991, pa prepustila Hrvaški, ne, se bo Slovenija enostavno ustrelila v koleno. In Hrvaški ne treba nič narediti v tem primeru, samo pobrati tisto, kar bo ostalo na mizi. V konkretnem primeru, če bomo mi zdaj rekli, prebivalci teh vasi, teh hiš, teh zaselkov, ki po tej arbitraži pripadajo Sloveniji, so slovenski državljani, imajo vse pravice, tisti, ki pa ne pripadajo Sloveniji po tej arbitraži, so pa doslej imeli naše dokumente, so uresničevali svoje pravice na slovenskem ozemlju, pa so iz tega izključeni, bomo ustvarili kategorijo ljudi, ne samo ozemlju, ampak tudi kategorijo ljudi, ki jih bo potem Hrvaška dobronamerno zgolj reševala, ko jim bo omogočila uresničevanje teh pravic. Ne. Torej tisti, ki govorijo, Slovenija bo zdaj sama enostransko pravno implementirala te rešitve iz arbitražnega sporazuma, se ne zavedajo dobro, kaj govorijo. Mi smo skušali včeraj opozarjati pred prenaglimi izjavami, delno so ta opozorila zalegla, v večini primerov pa žal ne. Zdaj tisto, kar je pa ključno v zvezi z stvarnim vidikom vsega tega, kar je zdaj vrh ledene gore ta razsodba arbitraže, pa je nesporno dejstvo, da tukaj sosedna Hrvaška igra spretno igro in da berite z mojih ustnic, ne, če se bo Slovenija obnašala tako kot doslej, bo Hrvaška v nadaljevanju nekaj, kar je bilo nesporno naše ob osamosvojitvi, to Sloveniji še drugič prodala in to za visoko ceno, oziroma zna se zgodi, da nam bo prodala manj od tega, kar je bilo naše, in to drugič, in ob tem, rekel, politično zaslužila. Zdaj, prvič se je to zgodilo, ko je slovenska vlada, in ljudstvo je to žal potrdilo na referendumu, pristala na sporazum, v katerem sta bili dve ključni napaki. V tem sporazumu ni jasno pisalo, da je naloga arbitraže določiti teritorialni stik slovenskih teritorialnih voda z mednarodnimi vodami, vsaj v neki okrnjeni obliki, kot je to omogočil sporazum Drnovšek-Račan. Ampak je v tem sporazumu pisalo, da arbitraža določi na podlagi mednarodnega prava Kopensko mejo in zdaj smo dobili kataster z dvema izjemoma. Oprostite za to, bi lahko za desetkrat nižjo ceno to mejo narisala tudi geodetska uprava. Ne? Zato nismo rabili arbitrov. Ampak to je pisalo v sporazumu in to ni bilo najbolj sporno. In če se včeraj poslušali branje te razsodbe, ne, ste videli, da so pač rekli, ne? Tukaj se določa po katastru. V sporazumu je pisalo, da
se tudi morska meja med Slovenijo in Hrvaško določi na podlagi mednarodnega prava, samo stik, tako imenovani stik, ne teritorijalni doslovno, ampak stik, pa se določi na podlagi mednarodnega prava, dobrososedskih odnosov in načela pravičnosti. Zdaj, kolikor smo uspeli prebrati to razsodbo, pravičnost ni nikjer omenjeno. Omenjeno je mednarodno pravo, enkrat dobrososedski odnosi, pravičnost jaz nisem zasledil. In dejansko ta razmejitev na morju in določitev tega stika nima nobene zveze s pravičnostjo. Včeraj je bilo huronsko pozdravljeno, da je Slovenija dobila 3/4 Piranskega zaliva. Oprostite, 25.6.1991 je Slovenija kontrolirala cel Piranski zaliv. Slovenija včeraj izgubila 1/4 Piranskega zaliva. Res je, da ga od takrat naprej nismo večinoma nadzirali, deloma pa tudi, ampak če se spomnite, predsednik hrvaške vlade je na Brionih leta 2005 podpisal izjavo, v kateri se je tudi Hrvaška obvezala, ne, da je stanje na meji takšno, kot je bilo 25.6.1991. Torej, glede Piranskega zaliva razglašati zmago pomeni imeti zelo kratek zgodovinski spomin. Zdaj, če so tudi naši pogajalci ali pa arbitri nastopali v tem smislu, zdaj imamo polovico, kar več od polovice dobimo, bo za nas zmaga, potem ni čudno, da je pač rezultat tak. Poglejmo v prihodnost z tega stvarnega vidika. Včerajšnji dan je bil presenečenje tako za Slovenijo kot za Hrvaško. Slovenija je roko na srce pričakovala boljšo rešitev, Hrvaška pa je pričakovala slabšo rešitev. Jaz sem govoril z nekaterimi znanci iz hrvaške politike in vsi so se muzali. Češ, ta arbitraža je bistveno boljša od sporazuma Drnovšek-Račan. Zdaj, Slovenija včeraj živela v pričakovanju, tudi jaz osebno, do tiste zadnje točke, ko so prebrali glede tega tako imenovanega stika, da bo rešitev nekje blizu sporazuma Drnovšek-Račan. Sporazum Drnovšek-Račan je podaljšal mednarodne vode de facto do naših teritorijalnih voda in je zagotovil ta ozemeljski stik, kljub temu, da je dno še vedno pripadalo Hrvaški. Ampak vode so bile teritorijalne, slovenske na eni strani, na drugi strani mednarodne. Ni bila čarovnija, ne? Stvari so bile jasne. Ta stik je pa tukaj določen, je pa v bistvu stik, ki tudi v tem koridorju, ne, pušča Hrvaško teritorijalno morje. Pušča Hrvaško teritorijalno morje in v tem Hrvaškem teritorijalnem morju, kot to direktno piše, se Sloveniji in tudi vsem drugim zagotovijo nekatere pravice oziroma se zagotovi delitev nekaterih suverenosti, ki jih Hrvaška deli tudi z drugimi. Ne samo Slovenci, ampak vsak lahko tam pluje. Ne? Če se karkoli zgodi, Hrvaška posreduje, Hrvaška ima pravico sprejemati predpise, tudi za ta del svojega teritorijalnega morja. Hrvaška tam lahko postavlja umetne otoke, Hrvaška tam lahko lovi ribe, Hrvaška lahko dela znanstvene raziskave, Hrvaška lahko tam postavi, kolikor hoče, naftnih ploščadi za raziskavo morskega dna, karkoli. Nobene od teh pravic Slovenija nima. Ne. Tiste pravice, ki jih Slovenija ima, niso izključno slovenske, so splošne, ne, ali so pa deljene z Hrvaško. Zdaj, če bi vzeli to v procentih, ne, Hrvaška je tukaj po tej razsodbi zavezana, da deli kakšnih 5% svojih suverenih pravic z drugimi, ne, ne da jih izgubi, ampak da jih deli z drugimi, vse ostale pripadajo nje. Zdaj, tukaj gre za drastično razliko od sporazuma Drnovšek-Račan, mislim, da ga vsi vsaj okvirno poznate, tako da o tem ne bi govoril. Skratka,
Če pogledamo prihodnost, vidimo v tej prihodnosti, če bo, hvala Bogu, Evropska unija se stabilizirala in se naprej krepila in širila svoje svoboščine. V tem času in prostoru v prihodnjih letih bo Hrvaška vstopala v šengensko območje, ne, tam, kjer Slovenija že je. To je eden od ključnih ciljev Hrvaške. Nekaj dni nazaj so dobili dostop do šengenskega informacijskega sistema in naslednji korak je vstop v Schengen. Zelo težko neka država vstopi v šengensko območje, če nima urejenih temeljnih mejnih vprašanj za tistimi državami, ki so že v tem območju. Torej, takrat bo to vprašanje ponovno aktualno. Ne, vprašanje, za katerega Hrvaška pravi, da pravzaprav včeraj ni obstajalo oziroma ni bilo nič drugačno zaradi te razsodbe, se bo tudi zaradi te razsodbe takrat ponovno pojavilo na mizi. Zdaj lahko si predstavljate, kaj se bo dogajalo. Slovenijo bo pogojevala, upravičeno, imela bo vse razloge, vse pravno-formalne razloge, in Hrvaška se bo pogajala, imela bo odprte tudi druge stvari v zvezi s Schengenom, ne. Ma bolj komplicirane meje z drugimi državami, ne schengenskimi državami, zelo težko bo izpolnila vse pogoje, ne, ampak naenkrat se bo glavni problem pojavil tam, kjer je tudi beseda odločanje, to je znotraj šengenske skupine, kjer je Slovenija članica in ima besedo. Takrat bo, trdno sem prepričan, ne, če ne vmes se zgodilo še kaj drastičnega, upajmo, da ne, Hrvaška pristala na rešitev, kakršna je bila včeraj dosojena, vendar ne v obliki pristanka na sodbo arbitražnega sodišča, ker tega ne priznavajo, parlament njihov je soglasno to sprejel in obstaja politično soglasje na Hrvaškem, 100% okrog tega. Zdaj, Hrvaška ponuja nekaj, kar piše tudi v včerajšnji razsodbi, to pa je, da se to, kar je arbitraža določila, lahko kadarkoli dopolni ali pa spremeni z bilateralnim mednarodnim dogovorom. No in predstavljate si situacijo, ko Hrvaška prinese na mizo bilateralni dogovor o določitvi meje, kjer bodo rešitve približno takšne, kot so bile včeraj izglasovane oziroma dosojene na arbitraži. In Slovenija lahko to zavrne potem, ko, ne, so včeraj vsi ključni dejavniki, ljudje, ki predstavljajo formalno Slovenijo, to razglasili za nekaj dobrega. Ne. Ne bo mogla tega zavrniti. To bo trenutek, ko bo Hrvaška še drugič prodala Sloveniji manj, kar smo imeli 25.6. leta 1991. Prvič je to storila takrat, ko so potrdili arbitražni sporazum. Arbitražni sporazum ni določal obveze, da se določi teritorialni stik. In ni določal, ne, kar je bil naš ekspliciten pogoj za podporo, da arbitraža presodi prej, preden Hrvaška vstopi v Evropsko unijo. Tisti trenutek, ko je naša vlada pristala na to, da bo rezultat arbitraže na mizi, potem, ko je Hrvaška že v Evropski uniji, je bilo samo vprašanje časa, da se bo Hrvaška iz tega umaknila, ne, ker so tako pametni, da znajo zračunati, da je v tem kontekstu in v dogajanju in načinu, kako se pelje evropska politika, ne, isto stvar možno dvakrat prodati. In so to naredili. Zdaj, ali mi je nekdo na slovenski strani, ko je gospod Dreniko in gospoda Sekolca vključil v to skupino, tudi pomagal, je tukaj manj pomembno, ne. Strateška napaka je bila narejena takrat, ko se je pristalo na to, da bo rezultat arbitraže prišel v vsakem primeru po vstopu Hrvaške v Evropsko unijo. Si predstavljate situacijo, da Hrvaška še ni v Evropski uniji in da izstopi iz te arbitraže? Si jo ne morete predstavljati, ker
ker takšne situacije, enostavno ne bi bilo. Zdaj, preden pogledamo te zemljevide, da boste nekatere stvari bolj konkretno razumeli, bi rekel še to, da prvič, potem, ko je slovenska vlada v zadnjih mesecih investirala osrednji politični in diplomatski napor v to, da prepričuje naše partnere in zaveznike v nujnost sprejetja in spoštovanja odločitve arbitraže. Vlada včeraj de facto ni imela druge možnosti, kot da to sprejme. In da govori isto, kot je govorila prej. Jaz osebno sem trdno prepričan, da gospod Cerar in ostali vedo, vsaj okvirno, kakšen bo rezultat. Bil sem prepričan, govoril sem v mestu s hrvaškim predsednikom vlade in ker mi njihovi ministri, bil sem prepričan, da tudi oni vedo in tudi oni so bili prepričan, da vedo. Oni so bili prepričan, da bo rezultati arbitraže sporazum Drnovšek Račan s kako manjšo modaliteto. Tako da včerajšnji dan je bil presenečenje za oboje. Zdaj, tukaj je bila spet storjena taktična napaka, glede na vse izkušnje, ki jih imamo, tudi v pogajanjih sosednjo Hrvaško, bi se morali nekaj naučiti. To zaklinjenje je bilo tako močno, da koraka nazaj praktično ni bilo. Edini manevrski prostor, ki obstaja, je v tem, da Slovenija vsaj približno vidi, kaj sledi glede na ta stvarni vidik, in da se skuša tukaj pametno obnašati in da se ne strelja še naprej v koleno. Sicer se zna zgodi, da bo na koncu tisto, kar bo na mizi, še slabše od tega, kar je bilo včeraj, presojeno. Tisti, ki bodo pa na neki točki, nekega dne, ko bo šlo za to, gre Hrvaška v Schengen ali ne, medijirali, bodo pa rekli, se vi ste tako kričali, kako je ta rešitev za vas dobra, mogoče bi pa vendarle naredili tukaj kakšen odpustek Hrvaški, da bodo tudi oni to lahko sprejeli. Zdaj, ko gre za takšne stvari, je zelo pomembno, da se vidi nekaj dni ali pa nekaj korakov naprej. Jaz tudi obžalujem, da v nasprotju z obljubami, ki so bile dane aprila, tako strani predsednika države kot predsednika vlade, ni bilo nobenega posvetovanja z predsedniki parlamentarnih strank, da smo vabilo dobili včeraj 10 minut pred vabilo, da smo vabilo dobili predčerajšnjem za včeraj 10 minut pred sejo odbora za znanje politiko, pa tudi tistega sestanka ni bilo, ker se je pol to vse časovno zmešalo. In najavljene so bile izjave tiskovne konference, očitno nihče ni predvideval takšnega rezultata, ki se ga je pač skušalo interpretirati drugače, kot dejansko je. Zdaj nekaj zdaj s tem bosta še moja kolega povedala, ki sta sicer tudi sodelovala včeraj kot član odbora za mednarodno politiko, ampak vsekakor je tudi to ravnanje v zadnjih dveh mesecih, kako bi rekel, v stilu slovenske prakse spopadanja s tem problemom, ker smo naredili ogromno napak. To, česar nihče včeraj ni eksplicitno in jasno povedal, je meja na morju. Arbitražni sporazum ima tri dele. Meja na kopne, meja na morju in stik. Zdaj, tretje poglavje razsodbe v zvezi z mejo na morju je najkrajše. Samo en stavek ima. In pravi, da je meja na morju med Slovenijo in Hrvaško določena po tej črti, ki jo vidite tukaj. Se pravi, od ustja Piranskega zaliva ne do mednarodnih voda, ampak do italijanskih teritorijalnih voda v ravni črti. Potem boste videli, kje je bila ta meja določena po sporazumu Drnovšek-Račan. To je meja na morju. Slovenija na morju
meji na Italijo in na Hrvaško, ne meji na mednarodne vode. Tisti, ki prodaja tukaj, rekel, drugačno razlago, gledajte, ne, tega ne dela iz nevednosti, ampak namerno zavaja in to nikomor ne koristi. Slovenija se lahko spopade s to situacijo, če je vsaj približno enotna pa bo, da pod prvim pogojem, da bomo priznali stanje takšno, kot je. Zdaj, če bomo sami sebi lagali, gledajte, potem smo že na poti naslednjega strela v lastno koleno. Zdaj, to je ta tretja točka. In to je to. Tukaj je meja na morju. Se pravi, glede na stanje 25.6.91 smo izgubili četrtino Piranskega zaliva in izgubili smo teritorijalni stik za mednarodnimi vodami. To je zemljevid, ki so ga slovenske volivke in volivci dobili v reklamni brošuri, ki je izdala vlada, preden so šli na referendum. Pričakovana rešitev z arbitražnim sporazumom. Slovensko morje ima neposreden stik z odprtim morjem. To je pač rešitev podobna tisti iz sporazuma Drnovšek Rač. To je bilo obljubljeno tistim, ki so glasovali za ta sporazum. Na desni strani imate pa zemljevid, ki prikazuje, kaj smo včeraj dobili. Tisti, ki trdijo, to je eno in isto, lejte, no, ima Slovence za bedake. Jaz to obžalujem. To je napoved zagovorniku arbitražnega sporazuma. Tisto je napoved, ki smo je dali tisti, ki smo bili proti arbitražnem sporazumu. Ta napoved se je uresničila. Nismo dobili teritorijalnega dostopa, ampak smo dobili komunikacijski prehod, ki mu lahko rečete stik, lahko mu rečete kar hočete. Ne? Ampak to ni to. To ni to, kar je Slovenija imela 25.6.91 in to ni to, kar je obljubljala tista stran, ki je ljudi pozivala, ne glasuje za arbitražni sporazum. To je zemljevid iz sporazuma Drnovšek-Račan. Tisto je rezultat včerajšnje arbitraže. Sporazum Drnovšek-Račan je pač podaljšal mednarodne vode do naših teritorijalnih voda. Včerajšnja arbitraža pa je določila prehod. In to prehod, ki je po definiciji v tej razsodbi slabši, kot je tako imenovani kondominij po mednarodnem pravu. Mnogih vidikih slabši. Mene čudi, da noben strokovnjak za mednarodno pravo včeraj ni bil poklican nikamor. Bili so poklicani tisti, ki so sodelovali pri tem, ki so bili plačani za pogajanja, a mislijo, da tisti sami sebe kritizirali. Nisem slišal nobenih daljših izjav, verjetno niso niti povabljeni ljudi, ki so takrat argumentirano opozarjali, ne, kaj se bo zgodilo z takšnim arbitražnim sporazumom. Ne, torej, da potegnem črto, včerajšnji rezultat arbitraže je v skladu z sporazumom, v skladu z razlago sporazuma, kot smo imeli tisti, ki smo mu nasprotovali in kot je rekel, razlaga vsakega, ki logično te stvari prebere, je pa v temeljnem nasprotju z obljubami, ki so jih dajali tisti, ki so arbitražni sporazum podpirali.
Zdaj, kljub temu pa še enkrat ponavljam tisto, kar sem dejal tudi takrat, ko je bil ta arbitražni sporazum izglasovan. Ne, slovensko ljudstvo se je odločilo z minimalno večino potrdilo ta arbitražni sporazum, zato ta arbitražni sporazum pravno Slovenijo veže. Ne, in danes ne ta nekaka druga slovenska vlada v tem smislu ne more reči, da to Slovenijo pravno ne veže. Ne, hkrati je pa to dejstvo v nasprotju z sklepom, ki ga je sprejel parlament in to skoraj soglasno leta 2013, ko je šlo za trenutek, ko je Hrvaška dejansko vstopila v Evropsko unijo in prednje Slovenije ratificirala ta pridružitveni sporazum. Ne. Torej imamo tukaj pravni, politični in stvarni vidik. Glede pravnega in političnega so stvari mimo. Kar se tiče stvarnega, pa tukaj je manevrski prostor, ne. Ampak samo po dvema pogojama. Ne. Prvič, da bomo resnico priznali, da bomo sodbo brali takšno, kot je, ne pa takšno, kot bi si jo kdo želel, ne, tudi jaz. In drugič, da napak, ne, ki so se delale v preteklosti, ne ponavljamo tudi v naslednjih letih, ki bodo ključna. Ne. Kajti še enkrat, ne, te razsodbe se enostransko ne da realizirati. Ne. Slovenija sicer lahko priznava in spoštuje in tako naprej, ampak naslednji koraki so lahko vezani izključno na implementacijo, kjer tako ali drugače sodeluje tudi druga stran. Kdaj bo ta pripravljena sodelovati in pod kakšnimi pogoji, pa sem povedal prej. In če se to ne bo uresničilo, mi je zelo vesel, se pa bojim, da se bo. Hvala lepa. Upravičena opozorila o besedilu samega arbitražnega sporazuma so se žal izkazala za resnične. Ne? Takrat na prvi seji lahko preverite, sem opozoril, kaj pomeni beseda junction. To ni pravni izraz, uveljavljen pravni izraz angleškega prava, lahko pomeni karkoli, lahko pomeni celo mimobežnost ali pa premostitev, pa še mnogo drugih pomenov je, odprite Websterjev, pa še kakšen drug slovar, pa boste to videli. Žal se je to vse takrat preslišalo in danes lahko ugotovimo samo to, ker niso upoštevali načela pravičnosti, pa je zapisano v arbitražnem sporazumu, arbitri niso dobro opravili svojega dela. Slovenija zaradi taktičnih napak aktualne vlade sama sebe sicer potisnila v kot, to da rešitve, ki so pred nami, ne rešujejo vsega tistega, kot je bilo včeraj predstavljeno. Uporaba katastra pomeni, da so ostali mnogi koti, v katerih so tudi ostali konkretni ljudje, eni in drugi. In tega ni odpravila ta arbitražna odločba, morda bi to odpravilo, če bi imeli normalnega sogovornika, toda sogovornika na drugi strani trenutno nimamo. Hrvatje pravijo, da to zanje ne velja. To se pravi, vsako enostransko uveljavljanje te pogodbe lahko povzroči dodatne težave v življenju ljudi, ne pa da jih razrešuje. Še večji problem je pa seveda vprašanje pomorstva. Nekoč so nekateri pravni strokovnjaki z gospo Škrkovo na čelu zapisali v en slovenski zakon, da je Slovenija prikrajšana država. Sami sebi. No, zdaj so točno isti strokovnjaki to za visoko plačilo tudi dosegli. Kajti tisti, ki so pri tem sodelovali, so pač za izid soodgovorni. Če ostane ob morebitnem enostranskem uveljavljanju taka rešitev, kot je zdaj, to pomeni, da je Slovenija prvič v zgodovini dejansko prikrajšana država, da nima neposrednega, torej teritorialnega stika z odprtim morjem. Kaj to pomeni? Upam, da je jasno vsem. To pomeni, da ravno na tisti najbolj osnovni strateški točki je spodletelo vse na celi črti. Ali bo to odpravilo konflikte na morju, kot je bilo včeraj rečeno? Jaz osebno mislim, da ne. Spet smo na tistem. Vsako enostransko uveljavljanje bo seveda povzročilo samo posledice,
ki bodo takšni in drugačni. Dobili bomo neko permanentno cono potencialnih konfliktov, kar ni dobro. Spet bi se dalo marsikaj urediti, če bi imeli na drugi strani ustreznega sogovornika. Pa ga ne bomo imeli. To se pravi, vse, kar se je do zdaj zamudilo in strateško z napakami zapravilo in te napake se vlečejo zelo dolgo časa, bi se dalo popraviti še vedno z ustreznim pristopom. To da oprostite, ta vlada in ljudje, ki so tukaj sodelovali, pač tega zagotovo ne bodo storili. O tem ste se lahko prepričali sami včeraj, govorili so nekateri strokovnaki, gospa 77.800 evrov, toliko je namreč zaslužila pri arbitraži, govorila je gospa 300.000 evrov, toliko je govorila kot strokovnjakinja, toliko je dobila kot strokovnjakinja pri arbitraži in tako naprej. Ne. In dokler bodo taki ljudje dajali tudi navodila in ocene za naprej in hkrati slavili to kot svojo osebno zmago, se zanje, glede na količino prejetega denarja, to najbolj res je zmaga, ne, se seveda stvari ne bodo premaknile v pravo smer. Slovenija je zdaj v poziciji, ko je treba reševati stvari zaradi ljudi, zaradi interesov Slovenije, to da treba jih bo reševati drugače, postopno, premišljeno, enotno, vendar na drug način, kot so to počele dosedanje, predvsem žal leve vlade, na čelu zadnjo, ki je zavozila še tisto, kar se prej še ni, kar prej še ni šlo narobe. Toliko. Zdaj, včeraj je bil festival velikih besed v zvezi z arbitražnim sporazumom. In sicer tistih, ki so svojo politično kariero gradili na arbitražnem sporazumu, tistih, ki so dobro zaslužili z arbitražnim sporazumom in tistih, ki so v implementaciji arbitražnega sporazuma, ne vedoč kakšen je, našli neko zgodbo o uspehu v zaključku svojega mandata. Zdaj, arbitražni sporazum je prinesel rešitev, ki mislim, da jo nihče od teh treh ni pričakoval. Tisti, ki smo bili včeraj na odboru za zunanjo politiko v zaprtem delu in smo pravili pogovor z strokovnimi sodelavci, ki so pripravljali arbitražni sporazum in se skozi sodelovali pri arbitražnem sporazumu, pa niso bili med tistimi, ki so dobivali več 10.000, več 100.000 ali več milijonske honorarje za svoje delo, je bilo vzdušje popolnoma drugačno kot mnenja tistih, ki so potem v kontaktnih oddajah predstavljali rezultat arbitražnega sodišča. Če boste tiste vprašali, vam bo dal zelo realistično oceno o rezultatih tega arbitražnega sporazuma. Mislim, da je tisto razpravo treba opraviti tudi na javnem delu, da bo javnost dejansko seznanjena z rezultati arbitražnega sporazuma. Kajti šele potem, ko se vidi primerjava uspešnih zahtev Republike Hrvaške in neuspešnih zahtev Republike Slovenije, bo dejansko podana slika uspeha tega arbitražnega sporazuma ob zavedanju, da Hrvaška več kot leto in pol sploh ni sodelovala z arbitražnim sporazumom. Torej sploh ni zagovarjala svojih stališč, medtem ko je Slovenija vse skozi mogočno zagovarjala to stališče. Bi se postavil še pri temle zemljevidu. Glede, ta zemljevid je v letaku, ki smo ga vsi državljanki in državljani dobili v svoje nabiralnike v času kampanje za arbitražni sporazum. Tu je predstavljen pričakovana rešitev arbitražnega sporazuma, kjer se odprto morje priključi slovenskemu morju, slovenskemu teritorialnemu morju. To je bil en od pomembnejših argumentov zagovornikov za in tudi nek od najbolj prepričljivih vizualnih rešitev, ki je volivce v tistem majhnem odstotku očitno prepričala, da so glasovali za ta sporazum. V tem letaku je tudi mnenje profesorice Mirjam Škrk, tiste, ki je dobila 300.000 evrov za svetovanje in sodelovanje pri pripravi tega arbitražnega sporazuma. Včeraj je v odmevih dejala,
da smo s tem arbitražnim sporazumom dobili vse, kar smo si želeli oziroma kar smo pričakovali. Če je to res, potem so tisti, ki so pripravljali arbitražni sporazum, zavajali vlado, ko so predstavljali na zaprtih sejah vlade potek pogajanj oziroma delo arbitražnega sodišča in vse, ki so prejeli ta letak. Kajti, če ta ista oseba najprej pripravila takšno zemljevid, potem pa po razglasitvi arbitražnega sodišča rekla, da je ta zemljevid vse, kar so si nekdaj želeli oziroma vse, kar so pričakovali, potem ravno ta diskrepanca priča o tem, da je v bistvu javnost bila napačno obveščena in zavedena v času referendumske kampanje. Zavajanje volivcev v času referendumske kampanje je pa po moje eno od največjih grehov, ki si jih lahko odgovorna politika privošči. In v tem pogledu mislim, da bo v tej prvi fazi, ko je treba slediti, pač, oziroma ko se išče neko stališče slovenske politike napram arbitražnem sodišču oziroma odločitvi arbitražnega sodišča, nujno morala slediti tudi neka faza ugotavljanja odgovornosti. Torej tista faza, ki v slovenskem javnem, pa velikem delu tudi političnem prostoru vse prevečkrat umanka. Tako da v tem pogledu mislim, da bo odločitev arbitražnega sodišča kar še nekaj časa figovala prah. Še enkrat pa mislim, da je ključno tudi z vidika vseh tistih, ki jih je arbitražno odločitev prizadela, da javnosti nalijemo čistega vina odločitvi tega arbitražnega sodišča in da se v bistvu odgovorno lotimo seciranja realnega rezultata tega arbitražnega odločitve tega arbitražnega tribunala brez nepotrebnih velikih besed, ki ne, sledijo te ali oni politiki oziroma interesom te ali one politike. To je to, ne? Zdaj, z tega včer nisem videl, nisem spremljal vseh medijev, ampak nisem videl nikjer, da bi kdo pač primeril rezultat s temi obljubami, ki so bile dane vsem slovenskim državljankam in državljanom in ki so zagotovo, ne, prevesile rezultat referenduma za arbitražni sporazum. Ne. Za so glasovali ljudje, ki so verjeli, da se bo to uresničilo. Ne. Torej, tudi zelo zanimive izjave so. Ne. Notri. Verjamem, da je kdo spravil to doma, ker ste vsi dobili, pa mogoče kdo kaj naredil s tem. To je Danžej tam ali še zdelen, natančno proučil. So kako vprašanje? Ja, ali ste ali boste glede na vse, kar ste zdaj razložili podrobno tukaj, zagovarjali tem stališču, da je bolj smiselno odstopati od takšne arbitraže, skratka, dozeti prostor, skratka, če enako stališče, ne enako, ampak iz teh razlogov se strano da bi tražili. Mislim, pravno takšnega stališča ni možno zauzeti, ne? To sem jaz na začetku jasno povedal, to smo povedali isti dan, ko je bil arbitražni sporazum potrjen na referendumu. Zaradi tega tudi govorimo, da imamo pač, ne, pravni, politični in stvarni vidik. In da je edini manevrski prostor, na podlagi katerega lahko Slovenija izboljša situacijo ali pa je vsaj ne poslabša, ker stvari, ne, peljejo poslabšanje situacije, ta stvarni vidik, ne, ker se je pač potrebno realno obnašati. Ne vem, če me razumete, ampak ne, stvari se ne bodo dogajale samo danes in jutri, dogajale se bodo tudi v prihodnosti. Ne. Kako potem po vašem implementirati to nasloh? Ste brez enostranskih potez, kakšna bi bila po vašem najboljša rešitev? Bom jaz odgovoril s vprašanjem. Ne. Kako vi mislite, da se da to enostransko implementirati? Jaz nisem še nobenega slišal, ki bi znal to razložiti. Ne? Jaz mislim, da se ne da brez tega, da se ponovno ustrelimo v koleno. Lahko gremo od točke do točke. Ne? Če Slovenija zdaj obljublja, da bo v šestih mesecih, tako kot je rok nekako določen v tem sporazumu, sprejela vso zakonodajo, ne?
ki bo zadevala konkretne ljudi. Ne, potem bo ob uveljaviti te zakonodaje enostransko izgubila delo zemlje in del ljudi. In Hrvaški ne treba nič narediti. Ne, ne treba niti pristati na ta sporazum, niti omogočiti vsaj tega stika, niti skočiti sama sebe v besedo, ker bo to vse Slovenija za njih naredila. Mislim, da se razumemo, no. Kako bi vaša mnenja mora prevzeti odgovornost, oziroma na kakšen način bi mora prevzeti odgovornost za rezultat? Ali pa se zahteva? Zdaj, odgovornost je odgovornost za arbitražni sporazum takšen, kot je, je vlada in takratna politika, ki je to sporazum zagovarjala, v enem delu uspešno prenesla na ljudstvo, ki je pač to potrdilo. Ne, z tega vidika, ko se pogovarjaš z sogovorniki v tujini, vsi opozarjajo na to, ne, Slovenija je to ta sporazum potrdila na referendumu, ne, z najvišjo stopnjo ljudske legitimnosti v skladu za slovensko ustavo, kar obstaja. Zdaj, kako je znotraj potekala debata in tako naprej, to zunaj nikogar ne zanima. Ne. Za nas je pa to važno, da to tudi govorimo. Ne. Pač tukaj je jasna odgovornost tistih, ki so vsi v tej brošuri, ne, ki so ljudi prepričevali, da bomo dobili tole, ne, kar je narisano. Dobili smo pa nekaj drugega. Ne. Samo če mi zdaj usmerimo vse sile v to, da bomo iskali to odgovornost in klicali te ljudi k odstopu, ne, bomo naredili še en korak k temu, ne, kar si želi Hrvaška. Bo Hrvaška še v boljši situaciji, ko gre za ta temeljni vidik. Ne. Ako sam še eno hipotezo, torej ste stranke, ki imamo na trenutnih javnomnenjskih raziskavah, kaže najbolje, torej hipotetično tudi na prihodnjih volitvah, prevzemate mandat, kako bi se vaša vlada, torej nova vlada, prelotila tega vprašanja po včerajšnjem glasovanju. Je to to, kar ste že prej nekako namigovali, glede pogojevanja vstopa Hrvaško-Šengensko območje? Glejte, najbolj ne pričakujete, da bom tukaj razlagal stvari, ki bi jih naredil, ker nekatere od teh potem ne bi mogli narediti. Bi se pa lotili tega oreha na podoben način, kot smo se leta 1991 lotili Brionske deklaracije. Meddržavno sodišče v Hagu ima v svojem statutu člen, ki pravi, da lahko odloča tudi po načelu pravičnosti. Ne? In za Slovenijo je bilo sprejemljivo, da se morska meja določa po načelu pravičnosti, ker v tem primeru bi v ospredje prišel v celoti ta status, ki smo ga imeli ob osamosvojitvi. Hrvaška je na to pristajala na pol, ne? Tisto, kar pa nikoli ni bilo v tistem času, ker jim tudi ni bilo treba, dogovorjeno z njihove strani ali pa dan pristanek, pa je, da je rezultat arbitraže ali pa te sodbe pred stopom Hrvaške v Evropsko unijo, kar je bil naš pogoj. Ne. Zato tudi ne, nadaljna, od te izjave načelne, nadaljnih formalnih korakov ni bilo možno delati. Ne. Ker Hrvaški to tudi ni bilo treba. Ne. To jim je bilo treba leta 2009 in takrat je prišel ven ta arbitražni sporazum. Ne. Zdaj, če bi Slovenija takrat vztrajala na načelu pravičnosti, ko gre za določitev morske meje, ne, bi bil včeraj drugačen dan, oziroma bi ta dan prišel že prej. Hrvaška se nikoli ne bi umaknila iz postopka, ne, dokler bi bila v čakalnici za Evropsko unijo in problem bi bil de facto rešen. Ne. Ne, zdaj pa ni rešen, ne, ker je Hrvaška iz tega procesa izstopila. Ne, razsodba ni fantastičen dan, je slabša od sporazuma Drnovšek-Račan. Ne, ne sledi temeljnemu cilju in kakorkoli to skušate zamegljevati,
stvar je preveč pomembna, da bi ostalo na interpretacijah, ne, na koncu bo ostalo tisto, kar pač v sodbi piše. Samo upamo lahko in si želimo, da nismo na mesto fantastičnega dne dobili novo obdobje ali pa začetek obdobja konfliktov. Ne. Nekaj to bi pa pol, rekel, dejansko stvari do konca zakompliciralo. Mislim pa jaz osebno, da bo Hrvaška storila vse, da se tem konfliktom izogne, ne, ker ve, da prihaja čas, ko bo pač to rešitev lahko Sloveniji že drugič prodala, še drugič prodala. Tako da z tega vidika, bom rekel, v tej sivi zgodbi ali pa sivi zgradbi je nekaj svetlih žarkov, ne, eno od teh žarkov je, po mojem mnenju, upravičeno sklepanje, da do kakih večjih konfliktov ne bo prišlo, razen če bo Slovenija tukaj ravnala na način, da bo skušala neke zadeve uresničiti ne glede na okoliščine. Ne. Lahko tudi Hrvaška to stori, sam žal moram reči, da potem, kar imamo izkušnje z njo, jih ne bi pocenjeval, da bodo to uslugo naredili. In tudi včerajšnje reakcije so bile v tej smeri, ne? In potrjujejo to našo bojazen, da gre enostavno za manever, ker Hrvaška ponovno pridobiva čas. Ne? Drugi razlog, zakaj se je Hrvaška umaknila iz te arbitraže. Mogoče manj kot za Piranski zaliv, pa za naš dostop do mednarodnih voda. Gre za vprašanja, za odprta mena vprašanja, ki jih ima Hrvaška z Srbijo in z Bosno in Hercegovino. Hrvaška ne želi, da se podoben model reševanja teh odprtih vprašanj uveljavi tudi, ko gre za reševanje teh odprtih vprašanj z Bosno ali z Srbijo, ker je Hrvaška članica Evropske unije, Srbija in Bosna sta kandidatki in Hrvaška bo v odnosu do teh dveh držav naredila tisto, kar Slovenija ni v odnosu do Hrvaške. Se pravi, bo izkoristila zgodovinski trenutek, ko je močno za to, da se stvari rešijo v njeno korist. Naredila bo tisto, kar Slovenija ni bila sposobna. In ko bo to rešeno, ne, čez nekaj let, ali pa vsaj delno rešeno, takrat bo tudi to nasprotovanje temu, kar se je včeraj zgodilo, neenkrat splahnelo. Ne. Prišel bo dan, če bo šle stvari tako naprej, kot so šle doslej, ko bo nekaj podobnega, kar je včeraj prišlo iz Haga, prišlo iz Zagreba, ampak bo zapakirano v obliki predloga bilateralnega sporazuma. In Hrvaška bo dobila pohvale in trepljanje po rami, da je aktivno. In odpustek pri marsičem drugim. To bo čas, ko bo ista stvar drugič prodana Sloveniji. In ta bo manjša, kot pa je bila 25.6.91. Čau. Hvala lepa.